Meep, meep. Meep, meep. Meep, meep. Ok, jaz mislim, da že naslov videa dovolj pove, kaj si mislim o trenutnem dogajanju v kripto svetu, tako da se ne bom kaj dosti spuščal več v to. Da potrdim svojo trditev, bom izpostavil le nekaj točk. RSI Divergence, kriminalno nizek volumen in aroganca bikov. Lep pozdrav, z vami sem Explicit, dobrodošli v novem videu, kjer si bomo pogledali vse novosti in kaj se dogaja v kripto svetu. Pa dejmo se kar potopiti v grafe. Gledamo Bitcoin dnevni graf. Tukaj je naš Rising Wedge iz prejšnjega videa. Prebili smo ga navzdol. Blizu 21-dnevnega EMA smo se znova pobrali in zdaj testiramo spodnji trendline tega našega vzorca. Kot vidite, smo se zadeli točno tukaj. Začel se je formirati novi bearish vzorec, to je ta wedge oziroma klin, ki se širi. Glede na ta vzorec lahko brez problemov dosežemo še 51, 52, tudi 53 tisoč, ampak vprašanje je, če bomo imeli še toliko moči. Potem imamo še ta naš gromozanski gramofonski trikotnik, ki sem ga popravil na trendline iz prejšnjega videa. Tukaj vidimo, da ga hočemo prebiti, ampak počakati moramo še zaključek današnje svečke. Glede na Fibonacci retracement in novi vrh, imamo zdaj novi meji, kjer bi lahko bil možen preobrat, ampak jaz sem le malček skeptičen, ker namreč, tako kot nismo upoštevali mej in pravil za gor, nakazuje, da bo lahko še hujše na poti dol. Torej, trenutni meji sta 39 tisoč, tukaj, ki se nahaja na 0,5 in pa 37 tisoč, ki se nahaja na 0,61. In pa, seveda, kot sem omenil že prej, še vedno imamo RSI Divergence in volumen je res kriminalno nizek in vedno nižji je. Oglejmo si še tedenski graf. Tukaj je ena zelo zanimiva stvar, ki sem vam jo želel predstaviti. In sicer na podlagi te zelene črte. To je 50-tedenski EMA. Graf je nastavljen tako, da se vidi tudi prejšnje cikle in če ste morda opazili, mi smo imeli podobno dogajanje že prej. Poglejmo si tale cikel. Tukaj. Tukaj smo se dotaknili 50-tedenskega EMA, se dvignili celo nad 21-tedenski EMA, se spustili nazaj, prebili 50-tedenski EMA tukaj in se spustili še niže. To je bil takratni medvedji cikel. Poglejmo si še tega tukaj. Tukaj se je zgodilo isto. 50-tedenski EMA smo zadeli celo dvakrat. Se dvignili in ga potem končno prebili navzdol. To je bil potem tudi medvedji cikel. Poglejmo zdaj. Zadeli smo 50-tedenski EMA. Se dvignili in celo prebili 21-tedenski EMA. Zdaj, nočem nekaj špekulirati, ampak mislim, da bo vsakemu zdaj jasno, kako zelo pomembno je, da ohranimo 21-tedenski EMA, ki je trenutno tam nekje okoli 42 tisoč. Tukaj smo ga izgubili in tukaj tudi, in potem smo izgubili tudi 50-tedenski EMA in cena je šla še nižje. Marsikdo se ne zaveda tega, ampak še vedno smo v kočljivi situaciji. Tako da ni lik dobro si ga jemati preveč na easy. Še graf denarnic z več kot 1000 bitcoini. Tukaj v glavnem vidimo, da se ni nič spremenilo. Cena bitcoina gre gor, število denarnic pa opažamo, da se je celo rahlo spustilo.
Kaj meni ta graf pove? Zakaj ga neprestano kažem? Meni ta graf enostavno pove, da pameten denar trenutno ne kupuje. Zdaj, pri investiranju hočeš biti na strani pametnega denarja, zato ker oni ne bodo lovili cene. Oni bodo počakali, da cena pride k njim. To bo vse za danes, vem. Kar precej je bilo in rad bi se vam zahvalil, da ste prišli do konca in si video ogledali v celoti. Všečkajte video, če vam je bil všeč, ali pa mu dajte nevšeček, če vam ni bil. Vesel bom tudi vsakršne delitve z vašimi prijatelji, če mislite, da so te informacije uporabne tudi za njih. Zelo bom vesel tudi vaših komentarjev, če se strinjate s to analizo, če se ne strinjate, če sem morda kaj spregledal. Ker napišite mi vse spode pod komentarje in z veseljem bom podebatiral z vami. Situacijo na kriptotrgih kar zavzeto spremljam, zato se ne pozabite vpisati na kanal in nastaviti obveščanje, da ne zamudite naslednjega videa. Ste se že? Super! Se vidimo v naslednjem videu.